V dolino Soče vabijo številni izviri čiste studenčnice, med katerimi je tudi marsikatera s temi zdravilnimi energijami, ki nam pomaga v procesu zdravljenja. V sami špici pa, se pravi v evropskem merilu, je pa po energiji tako imenovana naša grofova voda, katera marsikomu pomaga oziroma tudi dvigne energijski nivo. Posočje je bogato tako z zdravilnimi izviri, kot tudi z kamnitimi megalitskimi krogi, ki so bili postavljeni v času kamene dobe in so takratnim prebivalcem služili kot koledar, kot svetišče in kot zdravilišče.